Gledalke, gledalci, dobro večer. Današnja gostja oddaje je profesor dr. Marija Miša Fajfer, sobočanka po rodu, sedaj pa strokovna direktorica kliničnega centra v Ljubljani. Dobro večer. Dobro večer. Miša, že dolgo je, ker smo skupaj trgali šolske klopi v Soboški gimnaziji. Eden od naju nekoliko pozneje, samo ne bom rekel kateri. Zdaj ste prava Ljubljančanka, čeprav se bojite, da vam bo kaka Prekmurska pobegnila še zmeraj. Seveda, meni vedno, ko srečam Prekmurska, pobegne na prekmurščino. Tako da se bom morala zelo koncentrirati, da bom govorila po slovensko. Mislim, čisto slovenščino, ki se pač prekmurci priučimo. Spodobi se, da greva najprej v dejansko v zgodnja otroška leta. Odraščali ste v družini znane oftalmologije, dr. Leje, Talanje Fajfer in Vlada Fajferja, podjetnika. Ekonomista. Ja. Bil je direktor Pomurke zunanje trgovine. Ja. Ja, drugi, poleg tega pa lovec, ekolog, kinolog. Kinolog, ja. Zelo pomembna aktivnost. In s tem, da se je kar okužil, ne, s temi stvarmi. Moj oče je bil in je še vedno zelo širokega horizonta glede znanja vseh področji. Mislim, da je bil pionir na področju ekologije v Prekmurju, se je začel boriti za čisto okolje, takrat, ko drugi ljudje sploh niso vedeli, kaj je to ekologija. Poznačajo je pa en tak dokaj glasen, ko se za kaj bori, zavzema, ne? Ja, zelo glasen, pa zelo energičen, pa hoče biti prepričljiv. Sigurno ni diplomat, kar tudi jaz nisem. Verjetno imam veliko od njegovega karakterja in temperamenta podedovanega v sebi. Nekaj sem bral, da ste rekli, skipljiva. Jaz nisem tega spoznal pri vas nikoli, skipljivosti. A lahko predlagam, da se medva tikava, ker se tako ali tako tikava, pa če me vikaš, je grozno. Ja, jaz sem hotel biti enkrat fin. Ne biti preveč fin. Se strinjam. Ja, Marjan. Pojdiva naprej. Z mamo in Mižekon, bratom, sta pa kaj, svinske oči ste preparirali? Ja. Moja mama je bila pionirka na področju oftalmološke kirurgije v Murski Soboti. In seveda šolala se je v Ljubljani, najbrž pa tam ni imela priložnosti veliko praktično operirati, ker je bilo veliko takih, ki so se tam šolali, specializanti. In potem je hotela uvesti operacijo sive mrene, katarakte, tudi v Murski Soboti. Ker ko se populacija stara, je to normalen pojav staranja, da se leča skali, da postane neprosojna in jo treba odstraniti. In potem se je lotila te operacije tako, da je trenirala, kako bo operirala. V tovarni mesnih izdelkov si je naročila svinske oči in sicer, mi lečemo, lavor. Ja? Polne lavorje teh oči in potem smo mi v kopalnici to operirali, brat, in jaz sva asistirala, moja mati je pa z inštrumenti rezala roženico pa in jemala ven te leče. In to je trenirala, dokler ni bila zelo vešča in si je potem upala to delati na bolnikih. In mislim, da je na bolnikih to tudi zelo dobro počela po tem nadaljevanju. Brat Vladimir je pa stvar pripeljal potem v svetovnem merilu do vrhunca, operacijo sive mrene, ravno to. Tako. Moj brat je pa izumil ali dodelal neko metodo, ki je minimalno invazivna, kjer naredi par milimetrski rez na robu roženice, potem mislim, da uporabi nek poseben ultrazvok, s katerim v tekočini lečo, vsebino leče in potem vsebino leče odstrani in v to lečno kapsulo potem stavi novo umetno lečo, tako, kaj je prej določil, da bo temu človeku koristila. In to metodo je prikazal enkrat na ameriškem oftalmološkem kongresu, video posnetek in je celo bil nagrajen svetovnim Oskarjem. Z Oskarjem za oftalmološke inovacije
kar se zadeva te operativne tehnike? Za nas navadne smrtnike je predvsem to, da si za to operacijo šel zdaj v bolnišnico, so ti naredili in si šel domov. Vstal pa šel domov praktično. Ja, to, to se zdaj naredi. Ja. Tako. In prej si en teden ležel, ne? Ja, verjetno. Zdaj naslednji dan se priješ pokazati. Uh-huh. Najprej, najprej počakajo par ur, pa merijo očesni tlak, če je vse v redu. Uh-huh. In potem gre lahko domov in doma. No dobro, ker ne delava pogovora o bratu, ampak ja. O tebi. Morda bo kdo rekel, glede na starše, da si se rodila s srebrno žlico v ustih. V kakšnem smislu? Visok standard, specializacija zagotovljena in tako naprej. Ki pravijo, da zdravniški otroci imajo protekcijo pri vseh stvarih. Ah, to pa ne bi rekla. Dobro, zato smo tukaj, da se pogovarjamo o tem. Jaz bi rekla, da v bistvu so me zvabili iz Murske Sobote, kamor sem jaz po končani medicinski fakulteti šla stažirati. In potem sem tudi delala na internem oddelku. So me nekako, mogoče je bila moja mati malo kriva, ker je hodila preveč na sestanke na zdravniško društvo, pa je tam srečevala moje bodoče kolege. Ampak povejali so, da sem jaz godna, da dobim neko specializacijo oziroma, da začnem delati mogoče še kje druge. In potem so me zvabili v Ljubljano in tam sem delala eno leto kot sobni zdravnik. Potem sem pa res dobila specializacijo. Pa mislim, da takrat še ni bilo takih zadržkov za dobiti specializacijo. Mm-hmm. Da je bilo to čisto regularno. Pa mislim, da sem imela dobra izhodišča. Lepe ocene na faksu in še kaj drugega zraven. Skoraj preskočila. Po gimnaziji si razmišljala drugače. Ni te ravno mikalo v mamin poklic. Še v času gimnazije sem razmišljala. Kaj bi bila? Meni je recimo matematika bila zelo, zelo ljuba, ker edin, ko sem reševala matematične naloge, ni bilo okoli mene ničesar, nisem vedela, kje sem, ne koliko je ura, ne nič. Dokler, ja, ne, tako me je pritegnilo, da je zunani svet zginil. In imeli smo profesorja, klicali smo ga Susa. To je bil tudi naš... profesor Štefan Kovač. Ja, Štefan Kovač, naš razrednik, ki je bil sicer zelo strog, ampak je držal z nami in nas je imel v eni taki celoti, tako da smo držali skupaj in se borili en za drugega. No in on nas je tudi matematiko učil. In zdaj mogoče je to njegova usluga ali pa zasluga ali pa tudi kakšnih drugih prejšnjih. Meni matematika bila nekaj, kar mi je bilo zelo logično, pravila so veljala in tako naprej. In morda nisem bila takrat še zelo razpoložena za kakšne vede, ki so zdaj take, potem pa prije nova teorija, pa nova dognanja, pa se teorije spremenijo. To je matematika, eksaktna znanost, ki se ne spreminja praktično. Ne? Potem druga stvar, s katero sem se ukvarjala celo mladost, je bil šport. Vse različne vrste športa. Tukaj ima spet zasluge predvsem moj oče, ki je bil v mladosti tudi športnik na vseh področjih od tenisa do jadranja, do jadralnega letenja, do ne vem česa vsega. Lahko atlet je bil, on je poudarjal lahko atlet. In potem sem jaz tudi se športom rada ukvarjala in sem malo razmišljala, da bi tudi šla mogoče študirati še na fakulteto za šport. Ampak, zdaj da dokončam, kako sem si izbrala medicino. Po vseh teh možnostih in fakultetah, ki so obstajale na Ljubljanski univerzi, se rekla, to ne, to ne, to ne, to ne. Morda me je malo še mikala živilska tehnologija, ker sem bila enkrat na praksi v tovarni mlečnega prahu pri živilski inženirki, ki sem jo zelo občudovala. In tam sem delala, malo v laboratoriju, malo tudi smo prali razne... To je bilo prakso v tretjem letniku gimnazije. Ja, tretjem letniku gimnazije poleti. In takrat sem se navdušila nad tem, ampak potem vse eno nekako nisem se mogla odločiti za to. In potem, ko sem šla izključevalno, to ne bom, to ne bom, to ne bom, od matematike so me odvrnili doma, so rekli, a boš ti matematiko potem poučevala? In veš, da je to najmanj priljubljen predmet v vseh šolah. Mrzel, in vsi sovražijo matematiko in potem bomo sovražili tudi tebe. Ne, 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 ne. Ti se še vedno lahko z matematiko ukvarjaš, če greš študirati medicino. Medicina napreduje. Tam imaš zdaj že računalništvo, ki se lahko uvede v diagnostiko, v razno razne, pa to je bilo zdavni.
Veš, kako sva midva stara. In že takrat je moja mati mene pripričevala, ti kar pet na medicino, pa boš potem šla malo v matematične vode. Ne? In potem se je spisala medicino. Mm-hmm. In tako sem tam končala. Potem pride, zakaj si šla na športno fakulteto, se spisala zraven. To sem se eno leto kasneje. Ja. In ne zaradi športa toliko, koliko zaradi tega, ker se ti je zdelo, da so odnosi na medicinski fakulteti malo preveč, premalo osebni. To je res. Medicinska fakulteta prvič velika fakulteta, a ne? V letniku nas je bilo, ne vem, mogoče že 100 ali pa malo manj. Pa predavanja so bila ex katedra, kakšnih osebnih stikov s predavatelji nismo imeli in vse se mi je zdelo tako neosebno. Pa morda tisti prvi motiv niti ni bil ta, da je stanje tako, ampak nekako mi je manjkalo športa, gibanja, pa malo sem razmišljala, da bi šla potem na koncu v športno medicino, športno fiziologijo, kakšno raziskovanje, kaj tacka. In zato sem se opisala izredno v prvi letnik fakultete za šport, takrat smo še rekli visoka šola za šport, ali za telesno kulturo, DIF smo pa v žargonu to imenovali, še zdaj imenujemo DIF. Pa ne, mislim, da je bila vrša tako. Ja, visoka šola za telesno kulturo. Ja, nekaj takega. Tako. No, ampak pisala sem v drugi letnik medicine in v prvi letnik te fakultete in potem smo imeli predavanje vsak vikend, potem v vseh počitnicah, recimo en mesec počitnic, ko smo jih imeli na medicinski fakulteti, smo mi imeli predavanje ali pa praktično, recimo smučanje, poleti, potapljanje, pa vodne športe v Rovinju. Tako je bilo krasna kombinacija. In to si pozneje, ko si postala zdravnica, si to kar zlorabljala, to, da si se vse to naučila in si bila med zdravniki med boljšimi, zmeraj. Smučarka. Tekmovala sem samo v smučanju, v zdravniškem. Ampak to zato, ker sem pa tako zljubila smučanje, da je to postal moj najljubši šport. Res. In lahko rečem, da še vedno. Si pa vmes tudi delala kot zdravnica smučarsko reprezentanco? Ja. Moško, žensko? Žensko. Žensko reprezentanco. To je časi Mateja Svet pa te? Ja, Mateja Svet pa Veronika Šarec. Urška Hrovat. Urška Hrovat. Morda tudi ona bila mogoče malo kasneje. Pa zdaj se moram spomniti, mi ravno kar je umrla. Nuša. Tome. Mm-hmm. Tako. Mm-hmm. To je bila super generacija. Smučark se spomnim smo. In tvoje delo je bilo kaj? Najprej sem jim svetovala tudi glede prehrane. Če so imeli kakšne težave z zdravjem, so prišle k meni v ambulanto, pa morda sem tudi z njimi šla na kakšno tekmovanje. Spomnim se, da smo šli skupaj na eno tekmovanje v Sarajevo, ampak ne na olimpijado to je bilo. Svetovni pokal, evropski pokal. Nekaj takega. Ampak mislim, da sem bila to samo eno leto. Potem sem bila tudi v odboru tem medicinskem, zdravstvenem pri nordijskih disciplinah. Pa smo tam tudi malo svetovanja glede prehrane, pa glede regeneracije po treningih. Tam nas je bilo več zdravnikov. Mislim, kje je prišla odločitev ravno za to endokrinologijo, ki v bistvu ljudje še najmanj poznamo od vseh medicinskih vej? Ja, moram priznati, da je bil to splet okoliščin. Na endokrinološkem oddelku so rabili nekoga, ki bi nadomeščal kolegico, ki je šla na porodniški dopust. In potem so mene povabili, da naj pridem in sem bila tam. In res moram priznati, da takrat o endokrinologiji kaj veliko nisem vedela, ker na žalost se do pred kratkim na medicinski fakulteti o endokrinologiji ni zelo veliko učilo, pa tudi kar se je učilo, je potem ljudem izpuhtelo iz glav, kar se predava ogromno materije in se premalo utrjuje tega znanja. Zdaj to malo popravljamo, odkar imamo bolonski sistem in je veliko več endokrinologije, pa morda tudi malo bolj interaktivno podajamo snov. In tako da upam, da bo ostalo našim študentom, ki so zdaj študenti medicine, več znanja iz endokrinologije, kot sem ga jaz pridobila v tistem času. Ti si nosilka tega predmeta. Ja, na medicinski fakulteti. Ja, zdaj pa pojdiva res čim bolj preprosto,
Kaj mi mora manjkati, da pridem na oddelek za endokrinologijo? No, najprej, če nisi zelo akutno bolan, prideš v ambulanto. Kaj si zelo akutno bolan? Kateri ja, akutno, so? Recimo, zelo akutna endokrina bolezen je, če imaš odprej neprepoznano, recimo, Addisonovo bolezen, odpoved, skorje nadledvičnic. Skorje nadledvičnic izloča stresni hormon kortizol. In brez kortizola ne moreš prestati stresa. Tudi težko živiš brez kortizola v normalnih pogojih. In dokler ne prije do nekega stresnega stanja, kar je pa ponavadi neka okužba, recimo, da zboliš za gripo ali pa da zboliš za pljučnico ali pa kakšnokoli drugo okužbo hujšo, se kaže ta bolezen s takimi nespecifičnimi simptomi, recimo, da si bolj utrujen, da nimaš iniciative, zjutraj, ko se zbudiš, še nekako funkcioniraš, potem pa si preko dneva vedno bolj utrujen in patognomonično značilno je, da popoldne, ko prijaš iz službe, moraš iti kar počivati, mogoče celo spati za eni dve uri. Ne? In, to zelo zapleteno se sliši, ali to zdravniki splošne prakse prepoznajo to bolezen? Eni prepoznajo, eni ne. Je pa res nespecifično. In dosti krat se zgodi, da so bolniki, to bolniki, ki so drugače zelo, zelo aktivni in potem še kar hodijo v službo, še kar delajo, športom se celo ukvarjajo in to kompenzirajo z nekim povečanim izločanjem adrenalina pa noradrenalina. A veš, simpatikotonusom, z aktivacijo simpatikusa, ampak na koncu obnemorejo. In v takih situacijah, ko prije okužba, so pa zelo prizadeti, nizek tlak, izsušeni, ponavadi so zelo temno pigmentirani. Nekateri jih prepoznajo na osnovi tega, ko so zelo, zelo temne barve. Tudi od poletja jim tista temna barva na jesen izgine, čeprav sami mogoče niso dovolj kritični. Ravno pred kratkim sem imela en tako mlado žensko, ki je z možem še hodila po hribih in je bila že čisto temna, kar pomeni, da je imela nič kortizola. In potem pridejo in ugotoviš, da imajo nizek tlak, da so izsušeni, da če jim ne daš kmalo infuzi, pa hidrokortizon, kar je v bistvu kortizol, lahko v tudi parih urah umrejo ali pa v parih dneh umrejo. Tako da je zelo pomembno, da jih prepoznaš. Take sprejemo na oddelek, jim dajemo infuzijo, veliko, veliko infuzije in veliko tega hormona in potem se jim stanje izboljša v parih urah in čez en dan ne morajo verjeti, da se lahko tako dobro počutijo, kot se že mogoče celo leto niso, ker ta bolezen počasi napreduje in se zelo izrazi takrat, ker že približno 90% te skorje obeh nadledvičnic propade. Najpogosteje je to avtoimunsko. Železa, ki izročajo hormone, teh je ogromno. In z vsemi se srečujete. Kaj lahko človek naredi, da pomaga tem železam? Da delujejo. Da delujejo, oziroma ali so tudi take, kjer ne moreš nič narediti? Mislim, sam od sebe zelo malo lahko narediš, da bi železam pomagal. Zdaj, nekateri teoretizirajo, da ti lahko sam izčrpaš nadledvičnico s tem, da se izčrpavaš, da izgorevaš na delovnem mestu, v življenju, kakorkoli že. In ta sindrom izgorelosti nekako izražajo kot s tem, da nadledvičnica odpove. Ampak mehanizem je malo drugačen. V bistvu si ti v enem kroničnem stresu in imaš skos nekoliko povišan kortizol in še hipotalamične hormone, ker veš, regulacija teh žlez poteka tako, da imaš v centralnem živčevju en predel, ki mu rečemo hipotalamus, ki je neka relejna postaja med centralnim živčnim sistemom, ki sprejema vse mogoče impulze od zunaj zaznava in stres prihaja od zunaj ponavadi. In to prenaša na žlezo hipofizo. Žleza hipofiza je kraljica endokrinih žlez in nadrejena glavnim perifernim žlezam. In zdaj je vsa ta os, recimo nadledvična žleza, hipofiza in hipotalamus, v kroničnem stresu deluje na višjem nivoju. In ko bi bilo treba, da odreagirajo dodatno, ob nekem dodatnem stresu, niso sposobne,
ker so ves čas pod pritiskom in na višjem nivoju. In to se potem odraža, da ti ljudje, ki so skozi v stresu, ne morejo odreagirati na nov stres in se potem sesujejo. Želel sem slišati, da boste rekli počasno prehranjevanje, ne hlastanje, zdrava hrana, to je, gibanje. To ima pa veze z presnovo, metabolizmom, debelostjo, centralno debelostjo. To vse skupaj pa potem vpliva na celoten organizem, v bistvu, ne? Ja. Ampak tu zdaj govorimo o presnovi, medva so se pa pogovarjala o teh akutnih boleznih, pa o žlezah z notranjim izločanjem. Ne? Kdo, če gremo nazaj na tisto vprašanje, kdo pride pod nujno k nam? Uh-huh. To so te, ki so zelo dekompenzirani, ker jim neki hormoni manjkajo. Ali pa, recimo, pod nujno pridejo tudi taki, ki imajo preveč hormonov. Ti imaš lahko preveč kortizola, skozi govorimo o kortizolu, ampak to so najbolj drastični primeri naših endokrinih bolezni, bom rekla, ki zahtevajo najbolj nujno obravnavo. Če pa je preveč kortizola, recimo, ker je tumor skoraj nadledvičnice, ali pa tumor v hipofizi, ki spodbuja obe nadledvičnici, da preveč kortizola proizvajata, imaš pa lahko tudi kritična stanja. In te bolnike tudi pod nujno sprejmemo. Imajo prednost pred vsemi drugimi. Ali pa, če imajo velik tumor hipofize. Kam pa spada tisto, kar govorimo pri mladih ljudeh, spomladi, da jih hormoni boksajo. Ampak ima neko logiko, ne? Veš, kaj moramo o hormonih vedeti? Hormoni se izločajo pod raznimi vplivi. Prvič imajo nek dnevni ritem, večina hormonov, pa nek svoj ritem. Eni hormoni so zjutraj najvišji, recimo kortizol, eni hormoni so zvečer najvišji, recimo prolaktin ali pa rastni hormon v prvih urah spanja. Potem imaš celo sezonska nihanja, značilna za ščitnične hormone. Enkrat rabiš malo več ščitničnih hormonov, drugič malo manj. Glede na temperaturo, sonce, svetloba ureja izločanje nekaterih hormonov in seveda razno razni vplivi od zunaj vplivajo na naše hormone. In sezonsko, pomlad, ko se začne narava prebujati, ko je več sonca, več lepih dni, se tudi začnejo predvsem izločati eni hormoni v centralnem živčju, v hipotalamusu. Ja, je povezala med ljubeznijo pa hormoni? Ja, verjetno tudi, ker si zaljubljen, ampak zdaj ne bom rekla, da se ti zaljubiš zaradi hormonov, ampak ko se zaljubiš? Hormone zalaufaš. Vse hormoni začnejo tisti prijetni hormoni bolj izločati in ti doživljaš to ljubezen, zaljubljenost je še bolj pomembno, ne, ker zaljubljenost je taka bolj hormonska zadeva, potem ima hormonske posledice, številni hormoni se začnejo izločati. In v starih letih potem začne to popuščati se skupaj? Ali? Nekateri hormoni začnejo usihati, ampak jaz pravim, da se na stara leta tudi lahko zaljubiš in se ti enaki hormoni izločajo iz teh predelov, kjer se pri mladih izločajo morda ne tako zaletavo ali pa tako intenzivno, pa v takih velikih izbruhih, ampak enako. Mogoče količinsko malo manj. Torej, to prvo prijaznejšo obliko pogovora smo zdaj opravila, sedaj imava čas za kratko pauzo za reklame, potem greva pa naprej. Prav. Slovenije, pooblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Če ne veš, ali bi, ali ne b. Z mehurčeki ali pa brez. Potem izberi nekaj vmes. Moja voda. Z manj mehurčkov. Radenska Light. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Doživite največ s paketom Modri, ki vključuje brezskrbno mobilno telefonijo, sedaj z možnostjo še dodatnega mobilnega interneta. Neomejeno fiksno telefonijo, hiter internet
ter odlično televizijo po vaših željah. Povežite vse z eno naročnino v prvem omrežju v Sloveniji. Za najbližje gremo najdlje. Telekom Slovenije. Ej, kaj pa bi mi za zajtrk? Ja, zdaj je stari jajca na redu, no. Osnovno ni dovolj. Skleni paket Mladi pri Vzajemni z najcenejšim dopolnilnim zavarovanjem in super ugodnostmi. Slovenije, oblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Še zmeraj smo v družbi z doktorico Marijo Pfeiffer in sedaj prehajava na delovno mesto, ki ga ta trenutek zasedaš. To je strokovna direktorica kliničnega centra. Vemo, da se je marsikaj zgodilo, zato, da si prišla za strokovno direktorico, da ni bilo prijetnih zgodb pri tem. Da so bile več ali manj grde zgodbe. Doktor Radan in njegova zgodba na nevrološki kliniki, otroška kirurgija, srčna, pa tudi sicer ene hišne preiskave, ena zapiranja in tako. V glavnem o bolnišnici oziroma kliničnem centru je začel ga biti glas kot ene ustanove, kjer ni nobenega reda. In zdaj pride prvo vprašanje, kjer je vrak te je vdaril po glavi, ko si to sprejela? Dobro, bom začela zgodbo. Pred dobrim letom so me povabili, da bi bila pomočnica strokovnega direktorja za izobraževanje. Z izobraževanjem se jaz zelo z veseljem ukvarjam že dalj časa, rada predavam, rada pripravljam delavnice. To delam na medicinski fakulteti. Potem si redna, izredna profesorica. Ja, tako. In imam mesto učitelja na medicinski fakulteti, na katedri za interno medicino. Seveda delno, ker v glavnem sem zaposlena v Univerzitetnem kliničnem centru ves čas. Potem imam veliko dela z organizacijo izobraževanja tudi na evropskem nivoju, ker sem v izvršilnem odboru Evropskega združenja za endokrinologijo, zdaj že 4 leta, kjer so me pač, ne vem, kdo me predlagal, izvolili so me in potem zdaj tam delujem, z veseljem seveda, in mi je veliko čas, da to počnem, ker je krasno združenje in krasna ekipa endokrinologov, ki tam skupaj delamo. Potem delujem v Education Committee, prav za izobraževanje sem zadolžena, ja, in organiziramo od tega, da sem tudi predsednica kongresnega odbora, ki je naš najpomembnejši dogodek, to je Evropski endokrinološki kongres, potem pa seveda, kar se mi zdi zelo pomembno, organiziramo podiplomske tečaje iz klinične endokrinologije, kjer mlade bodoče endokrinologe ali pa mlade endokrinologe učimo endokrinologije. Se pravi, ves čas hočem nekje sodelovati, da dvignemo znanje iz endokrinologije, ki se mi zdi, da je pomembna veda in da je mogoče malo zapostavljena, ker endokrinologija obvladuje celo telo, hormoni obvladuje celo telo in ti moraš poznati kompleksnost tega telesa. No pa, da zdaj ne bom predolga. Potem zaradi tega sem postala pomočnica. Že tam sem premišljevala, a bi šla, bi sprejela ta izziv ali ne in sem ga potem sprejela in sem začela delati tudi na upravi. Hodila sem na kolegije generalnega direktorja, prej gospoda Vrhunca, imeli smo sestanke s strokovnim direktorjem in počasi sem se spoznavala s problematiko, pa tudi z možnostmi delovanja na nivoju uprave UKC-ja. Potem je prišlo pa do neljubih dogodkov, namreč svet zavoda je nekako odpoklical, pa potem nekako dovolil, da so odstopili naši vodilni kadri, recimo strokovni direktor je dal odstopno, ja, profesor Hojker je dal odstopno izjavo, glavna medicinska sestra je dala odstopno izjavo in potem se je to
delovno mesto presenetljivo zelo hitro izpraznilo. In ker sem bila pač ena od pomočnic, profesor Hojkarja, me je takratni vede generalnega direktorja, dr. Baričič, najprej poklical k sebi na en razgovor. Bila sem zelo presenečena, moram priznati. In potem se je sestanek nadaljeval z direktorji največjih klinik UKC-ja, ki so me dodatno pričeli prepričevati, da bi skupnimi močmi nekako začeli spreminjati stvari, izboljševati odnose, izboljševati stanja, opremljenost, delo, odgovornost, kakovost na vseh oddelkih. In s časoma so me potem obdelali in prepričali, da sem sprejela vedejevstvo. In ker je to nekako nastal en vakum, ki se je bilo treba hitro odločiti, sem se potem po enodnevnem premisleku odločila, da bom poskusila z vedejevstvom in sem en mesec delala kot vede. In mislim, da smo kar dobro zastavili nekatere zadeve, projekte, reševanje problemov in sem upala, da bo tako šlo lahko naprej. Pa se na razpis prijavila, ker sem pač še spodbujala, da se res naj prijavim na razpis. Prej si razlagala, da je pristojnost strokovnega direktorja tudi razvoj znotraj stroke, ampak za razvoj so potrebni denarji in glede na megalomanstvo, ki ga ta klinični center univerzitetni ima, so veliki denarji potrebni. Da se govori v milijonih evrov. To je relativno. Vse mi imamo na voljo milijone evrov in za neke inovacije in uvedbe novih metod se najde denar, prej ko slej. Mislim, da je samo treba spodbujati, da se nivo obravnave na določenih področjih zviša. Na nekaterih področjih je že vrhunsko in je primerljivo z najboljšimi evropskimi centri. Na nekaterih drugih področjih pa morda ni tako briljantno, ampak se ga da še izboljšati. Vsekakor je en od mojih ciljev bil recimo tudi v programu, ki sem morala program dela predstaviti in razvoja, strokovnega razvoja UKC-ja, da moramo pridobiti nazive center odličnosti, referenčni center, za kar v bistvu imamo izpolnjene pogoje, je pa treba samo formalizirati te nazive. Zdaj se na ministrstvu pripravljajo kriteriji, kar je nekje zastalo v preteklih letih, ampak zdaj sem obveščena, da to bo dokončano v začetku naslednjega leta in potem bi imeli centra odličnosti, ki bi nas spodbujali. Začetku naslednjega leta je čez en teden. Sej, dobro. Začetka naslednjega leta je januar, februar recimo, da bi ti kriteriji, vse so v pripravi, se dokončujejo, išli in da bi se potem formalno ti centri imenovali, kar tudi pomeni, da bo boljše povezovanje na evropskem nivoju, ker se zdaj pripravljajo neke mreže teh centrov. Tu ne gre za center za celotno kategorijo, za celotno stroko, ampak gre center za določene bolezni, recimo bolezni hipofize ali pa hipofizni tumori, to je moje področje, ali pa bolezni nadledvičnice, ali pa otroška srčna kirurgija. Ne? Neki segmenti, ki so ožji, ali pa še ožji segmenti, kot so genetske bolezni, redke bolezni in tako naprej. S tem se bi povečalo povezovanje z drugimi centri, spodbujala bi se tudi raziskovalna dejavnost, predvsem bi se pa uvedli registri, tem, ki še niso uvedeni, ki z registri, kako ti bolezen zdraviš pri posameznem bolniku, koliko si uspešen, s kakšnimi metodami si bil bolj uspešen, potem se ti lahko naučiš, potegneš rezultate in viš, kaj najboljše za tega bolnika, za to vrsto bolnikov. To je srečali ta napredek. Srečali smo se z nekaj stvarmi, zaradi katerih bi bila midva noja, če bi jih izpustila povsem. Eno je očitek, da je en kup ljudi v zdravstvu skorumpiran. Drugo je, da delujejo te zdravstveni lobiji, ki imajo besedo povsod. Tretje je, da šefi klinik nimajo kontrole nad tem, kaj počnejo oni spodaj.
in zaradi tega ne upravljajo svojega dela. Vse to so stvari, ki, s katerimi se bo morala strokovna direktorica spopasti, če hočete priti na čisto. Na kak način? Kaj piše v tem delu programa? V tem en pomembnejših ciljev mojega programa je bil komunikacija. Da je treba spostaviti komunikacijo med zdravniki, med vodstvom kliničnega centra, vodstvom klinik, vodstvom oddelkov in bazo, da je to izjemno pomembno in komunikacija mora iti v obratno smer, da mora informacije z baze priti do vodi, vodja mora to posredovati naprej predstojnikom in direktorjem in v vrh kliničnega centra, da se nepravilnosti prijavljajo, ker je to dobrodošlo, to ni kaznivo, to je dobrodošlo, to se stimulira. Ampak če ni responsa, odgovora, potem moraš zaostriti situacijo. Ja. In ko se zaostri situacijo, smo v kliničnem centru navajeni, da se potem zgodi upor, ki rezultira tako, da se nekoga odmakne, umakne in tako naprej. To zdaj ne vem, z kere strani zdaj to misliš, če mi to malo bolj natančno razložiš, kdo, kaj, koga. Da reči, če je hotel marsikaj narediti, pa ga ni več. Bo Pfeiffer jo nekaj hotela narediti, pa je ne bo več? Veš kaj, jaz nijem kaj zgubiti, če grem. Jaz bom sigurno sledila svojim prepričanjem, svojim načelom. Mišla še eno vprašanje. Ja. Recimo, da ujamejo človeka v koruptivnem dejanju. Ja. Kako boš kot direktorica odreagirala? Mislim, da tukaj meni ni treba odreagirati. A ni? To bo odreagiral organ. Če ga ujame v koruptivnem dejanju, bo prijavljen in bo obsojen. In kakor je obsojen, potem težko nadaljuje delo, isto delo, kot ga ima zdaj. Sigurno. No, potem bodimo k čakalnim dobam. Ja, čakalne dobe. Mnogi trdijo, da je med vzroki, poleg tega, da je premalo zdravnikov, tudi ogromno tega honorarnega zunaj klinike dela, ki ga upravljajo isti zdravniki in jim prav paše, da tukaj dolgo čakamo, ker potem smo tam pripravljeni več plačati. To je zdaj mogoče grobo pa grdo rečeno. Malo tako rečeno. Jaz sama ne morem reči, da temu tako, ker od tam, kjer imam jaz izkušnje, to so endokrinološke ambulante. Mi smo uvedli maksimalno število endokrinoloških ambulant, ki jih skoraj ne zmoremo z osebjem, ki ga imamo na voljo. In resnično pregledujemo tam do 25 ali več ljudi v eni ambulanti specialistični in endokrinološki pregled ni enak kot kakšen drug pregled. Je bolj kompliciran in vedno je sestavljen iz pregleda, testiranja hormonskega in potem zaključuješ vsakega bolnika, se pravi, v treh fazah poteka. In mislim, da so obremenitve velike in smo skrajšali čakalno dobo s tem na neko šestmesečno, ki je dopustna za navadne primere. In tudi pregledamo vse bolnike, ki prije pod nujno takoj. Čeprav se to zlorablja, pod nujno pošlje bolnike, ki jih ne bi bilo potrebno pod nujno pogledati. Dobro, kako lahko odreagiraš, če je nekdo dolgo pod nujno pa... Jaz lahko presodam, triažno pregledam tega bolnika, pregledam njegovo dokumentacijo in lahko izpolnim obrazec sprememba stopnje nujnosti in bolniku dodelim datum. Kakaj je sankcija za zdravnika, ki je zlorabil to? Mislim, da je nobena in to je škodljivo. In zaradi tega se to še naprej izkorišča, ker se pač pričakuje automatično. Nujno pomeni smrtno ogroženost. Ja, nujno pomeni, da moraš bolnika isti dan pogledati, ker drugače ogrožaš njegovo življenje. Ali da zelo poslabšaš njegovo zdravstveno stanje in bo potrebna hospitalizacija v roku enega, dveh dni. Hitro pomeni, da ima prednost pred ostalimi, da ne more dolgo čakati, da če ga pustiš čakati, bo tudi bolezen tako napredovala, da mu bo povzročila neko škodo. Najdaljši rok za hitro je 3 mesece. Ponavadi jih pogledamo skoraj prej kot v 3 mesecih, ampak največ v 3 mesecih. In 6 mesecev je neka sprejemljiva čakalna doba za tiste ljudi, ki ima neko kronično bolezen, ki že traja včasih leta in leta in se dosti ne spreminja. In ne ogroža bolnikovega življenja, niti
mogoče ne toliko kakovosti življenja. Ne. Tukaj sicer lahko po presoji prihaja do napak. Idealno je, če zdravnik družinski napiše, kaj so vzroki za njegovo napotitev pod stopnjo nujnosti 2. Ampak to zasledimo morda pri 2% napotnic. Je pa tudi neprijetno, da zdravnik napiše nujno, pacijent pride k zdravniku, tam mu pa rečejo, ej, to si je on izmislil, se je sploh ni nujno. Nažalost mu razložiš malo bolj človeško, kot da ni on ukrepal pravilno. Mu razložiš, zakaj ti misliš, da to ni nujno in mu daš drugi datum. Veliko teh bolnikov pa tudi neopravičeno, neutemeljeno pogledamo pod nujno. Ker včasih ne moreš sam presoditi in dosti krat nočeš riskirati, da boš ti tega človeka poslal domov, pa se mu bo kaj zgodilo. A ne? Ampak dosti krat pa to lahko narediš, pa tudi ne narediš, zato ker je izpolnjevanje obrazcev zamudno delo in rajši tega bolnika potem pogledaš in ga opredeliš. Pogosto vidimo privilegije, ki jih imate zdravniki. Privilegije v dobrih zaslužkih. O zaslužkih dobrih ne govori, ker ni primerljivo. Hotel sem napeljati na ene stvari, kjer je odgovornost v bistvu zelo velika. Ja. Zelo dosti je že, zdaj, da zdravniki hodijo, pacijenti hodijo k zdravniku z advokatom in tako naprej. Ene primeri, recimo dr. Kaničeve in tako so bili, kjer vsi pediatri pravijo, da bi ravnali enako kot ona. Ona je bila obsojena in kaznovana. Ja. Zdaj, strokovni direktor mora tudi stopiti v bran svojim kolegom, če oceni, da je ja, to potrebno. Ja, absolutno. Če je presoja taka, strokovna presoja, objektivna presoja, taka, da zdravnik ni zagrešil neke hujše napake, mu je treba pristopiti v bran. Če pa zagrešil napako, je pa treba Tu pa se tudi srečujemo s tistim, kar ljudje pogosto pravijo, da zdravniki, če jim ti daš komisijo, bojo zmeraj zaščitili kolega. Vrana vrani. Ja, to je že rek, ampak mislim, da ni čisto tako, da se lahko... Zdaj imamo na voljo veliko ukrepov. Ni treba, da takoj tega zdravnika javimo, da ga obsodijo, a ne, oziroma da gre pred sodnika, da se ga toži, ampak mu lahko naročiš dodatno izobraževanje, da ga nekdo nekaj časa nadzoruje, kontrolira, da ga preveri, da ima neke preverbe, strokovne preverbe, nadzor in potem vidiš, je pa nekaj treba vedeti, da v vseh profilih tvojem, oziroma vseh poklicih, tvojem sodniškem, odvetniškem, zdravniškem, učiteljskem, se lahko dogodijo človeške napake. Drugo, noben človek vsega ne ve in zdravnik neke specialnosti tudi ne more vsega vedeti. Je res, da nekateri veliko več vedo kot drugi in da se ker nekateri veliko več vlagajo v svoje učenje in izobraževanje. Ne samo hoja po kongresih, ampak tudi berajo vse novice, članke in tako naprej, drugi pa malo manj. Ampak še vedno imaš ti na voljo konzultacije in te konzultacije, to bo tudi moja spodbuda, da bo timsko delo boljše organizirano, da se bodo zdravniki, ki obravnavajo bolnika z eno boleznijo, pa so iz različnih specialnosti, bolj pogosto dobivali, skupaj prediskutirali komplicirane bolnike, kar že poteka, ampak jaz bi rada, da bi potekalo bolj pogosto, pa na večjih nivojih, da se to spodbuja, da je stroka res na visokem nivoju in da vsi nekaj doprinesejo, da je potem rešitev optimalna. Koliko so sedanji direktori bolnišnic oziroma klinik kooperativni, kar se tega tiče, direktori in ostali bolnišnici? Direktori velikih klinik so zelo kooperabilni in ustanovili smo celo en board, kjer se mi malo bolj pogosto dobivamo in se bomo dobivali in bomo take akutne primere skupaj predebatirali in našli tudi skupne izhodišča, skupne rešitve. Je to bila ena izmed napak prejšnjega strokovnega vodstva, da je bila komunikacija z mediji slaba, narobna, nerodna. Zdaj ne vem, o kom govoriva. A govoriva o teh ekscesnih primerih predvsem. Morda se v nekaterih za nekatere primere se dolgo ni vedelo.
nekatere primere se je predstavljalo drugače, kot so v resnici bili, kar je morda... To spada že v domeno kriminala. Vrhovno vodstvo je bilo morda lahko verno, se ni samo prepričalo, kakšno so dejstva, kakšna je statistika, če govoriva o otroški srčni kirurgiji, kjer je zdaj ta mednarodna komisija pokazala, da stvari niso bile take, kot so se predstavljale nekaj časa in ki jim je takratno vodstvo verjelo. Vedno pa so bili, v bistvu je bila skupina, ki je opozarjala na to in skupina, ki je trdila, da vse super. Kako je zdaj rešeno za otroke, da ne hodijo v München, ne? Ne, zdaj sodelujemo že dobro leto in zdaj že dve leti. Od začetka leta 2014 se stanje otroške srčne kirurgije ureja. In sicer sodelujemo s tremi centri. Praga, München in Massa v Toskani. Uh-huh. In zgleda, da bomo najbolj dobro in tudi konstruktivno sodelovali z Masso. Zdaj, včasih pridejo kirurgi operirati k nam, če pa gre za zelo, zelo zapletene operacije, pa pošiljamo naše majhne bolnike skupaj s starši v tujino in jih operirajo tam. In kaj je to tako težko najti nekaj vrhunskih naših kirurgov, ki bi to obvladali? Naše kirurge je treba izšolati in potem morajo zdrževati nek nivo znanja. In zato so določeni kriteriji. En od kriterijev je, da mora tak kirurg, posameznik, imeti na leto 120 operacij. Pri nas je pa letna potreba po takih operacijah recimo do 80. Se pravi, en kirurg ne more doseči tega optimuma zahtevanega za dober otroški kardiovaskularni kirurški center je pa zahteva, da naredi 250 operacij na leto. Se pravi, rabiš 2 do 3 kirurge in tega v Sloveniji, ki ima 2 milijona prebivalcev, ne moremo doseči. Zato smo se lotili tega sodelovanja, a ne, kjer bomo v Masi tudi šolali dodatno enega našega ali pa 2 naša kirurga. Kirurgi iz Mase in Prage hodijo k nam operirati, minimalno invazivne posege pa nam vršijo v Münchnu, kjer imamo dogovore. In te dogovore zdaj še specificiramo, naredili bomo neke pogodbe, predvsem s centrom v Masi izgleda zdaj in to razvijamo. Razvijamo pa celo strategijo otroške srčne kirurgije, ki jo bomo predali zdravstvenemu svetu, ki je vrhunsko svetovalno telo za zdravstvo in potem seveda ministrstvu, zavarovalnici. Izdelali bomo nekaj primerov, idealni koncept in idealno strategijo, sprejemljivo strategijo in neko minimalistično strategijo in potem se bodo oni odločali, kaj se bo za Slovenijo sprejelo in kaj bo možno. Zagotovo bomo morali zelo komplicirane primere pošiljati v tujino še vedno. Zdaj se dotaknimo še ene prakse, torej sodelovanja vrhunskih specialistov v zasebnih klinikah. Misliš v zasebnih klinikah ali v drugih bolnišnicah ali oboje? Oboje. Ampak v glavnem na svoj račun, ne na račun klinike. Ja. Lahko ti ilustriram to z enim primerom iz bližnje preteklosti. Veš, da ima v Mariboru krizo z anesteziologi. Ja. Prej sva se pogovarjala o... Ti si zdaj dosegla, da hodijo nisem službe. Še ni česar nažalost predlagala. Dosegla. Ja, predlagala sem. Ampak tukaj je catch. Catch je v zakonodaji, v predpisih, ker se bo to težko izvedlo. V Mariboru so anesteziologi v turnusu. In za vsak turnus rabiš ti več zdravnikov, kot če imaš redno delo in dežurstvo. Ja, to sva že ugotovila. In ker v Mariboru delajo zdravniki anesteziologi v turnusu, ne naredijo toliko ur na mesec, kot jih naredijo naši anesteziologi. Izračunali smo povprečno obremenitev anesteziologov v Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana, ki znaša za december 282 ur. To je 100 ur več, kot je obveza. In oni to delajo. Vse izvršijo in so zelo obremenjeni.
V Mariboru je pa ta obveza zagotovo manjša, ker imajo turnus. In naši anesteziologi so načeloma pripravljeni pomagati Mariboru, ampak so na enem takem sestanku, ki sem ga imela skupaj z njimi, s predstojnico anesteziologije in predstavnik anesteziologov, ki so, moram poudariti, visoko specializirani, ki lahko anestezirajo zelo, zelo komplicirane operacije, ki jih drugi anesteziologi z drugih bolnišnic niso sposobni in so zato res vrhunski. Povedali, da so zato, da Maribor v bistvu dopusti domačim anesteziologom, da nekoliko več delajo, s tem morda tudi več zaslužijo, to je v oklepaju, in potem bi jim oni prišli pomagati. Ampak mi smo se pogovarjali z direktorjem Mariborskega kliničnega centra na načelni ravni, da bi spostavili bilateralno pogodbo, kjer bi Maribor kliničnemu centru pošiljal denar, s katerim bi mi v nadurah izplačevali anesteziologe, ki bi gostovali tam. Ustavilo se je pri tem, da je urna postavka za naše anesteziologe, ki je bila ponujena in ki je zakonsko omejena, pač preniska. In tukaj pridemo na področje povpraševanje in ponudba, ki se pač dogaja na trgih in se očitno že tudi dogaja na trgu zdravnikov. In ne vem, nimam podatkov, kako so ti anesteziologi plačani v drugih bolnišnicah, kjer delajo izven svojega delovnega časa, kar jim je bilo doslej dovoljeno. To mora seveda dovoliti svet zavoda, veš, da je zavrnil to za neko določeno število in da se zdaj pregovarjajo, celo tožbe so bile vložene, kako se bo to razrešilo. Ampak zaenkrat nimamo mehanizmo, da bi lahko normalizirali to. Najbolj pravilno bi bilo, da periferna bolnišnica ali pa klinični center Maribor sklene pogodbo z univerzitetnim kliničnim centrom Ljubljana in da se te zdravnike plača po njihovi usposobljenosti. Da ni uravnilovke, da nimajo urne postavke enake, tisti, ki je super, super specializiran in lahko dela najtežje operacije, kot tisti, ki lahko anestezira samo operacijo, ne vem, očitno, kile. Očitno je prišlo spet do situacije, kjer se zobje lomijo. Ne? In omejujejo nas določila, zakonska določila in zakonske omejitve in tako je ravno tako je pri delu, pri zasebnikih, izven svojega delovnega časa ali pa tudi v svojih SP-jih delajo zdravniki. In tu je manevrski prostor zelo velik in zelo težko je kontrolirati, kdaj se kaj odvija. Tako je. Mislim pa, da se bo zdaj mogoče to malo bolj nadzorovalo, kot se je. A ne, ker vsi ti, ki prosijo za dovoljenja, da delajo zunaj kliničnega centra v svojem prostem času, kar se jim lahko omogoči, če opravijo svoje delo v kliničnem centru, ki ga načeloma opravijo, ker to podpiše ne vem koliko ljudi, ki jih lahko nadzira, potem bi to naj bilo. Ampak število ur, ki jih prijavijo, kolikor oni delajo, se po moji osebni presoji ne sklada s tem, koliko ur v realnosti oni delajo zunaj kliničnega centra. Verjetno samo, če bi se posprehodili do neke zasebne klinike, bi videl razpored tega zdravnika. Tako, nekatere od teh prijavljenih ur na teh prošnjah so, lahko rečem, smešne. Zdaj bom vprašal zelo, zelo preprosto, ker sva že prekoračila najin čas. Si optimistka? Če ne bi bila, verjetno ne bi zagrizla v to jabolko. Jaz sem kronična optimistka in se nadejam, da se bo dalo vsaj nekatere stvari izboljšati, če ne že razrešiti. In upam, da bom imela ob tem, pri tem veliko podpore zdaj nove VD generalne direktorice, s katero sva skupaj mogoče 14 dni še nekako sodelujeva. Potem pa ne vem, kdo bo postal generalni direktor. Upam, da bomo dobili generalnega direktorja. Potem je še stvar sindikatov, zdravniškega sindikata, ki je zelo radikalen pri teh svojih zahtevah. Pragmatičen, bomo rekli. Kjer si boste spet lomili zobe, ko boste hoteli nekaj red narediti. Ja, to se bomo že morali dogovarjati, ampak morali se bomo dogovarjati z dejstvi, številkami, ne pa demagoško. A ne?
tako. Mislim, da se vse da zmeniti, samo če se usede skupaj pa se pogovarja. Miša Pfeiffer, hvala lepa za ta pogovor. Z veseljem. Hvala tebi, ker si me povabil.